Evo, dobro jutro, ne? Danes prši iz megle, ker smo v Ljubljani. Danes je tudi zadnja etapa RC Piknik prvenstva z offroad buggy. Klaudija je furala iz Štajerske v Ljubljansko regijo, zato da sem jaz med vožnjo lahko zalimal tiste gume, ki so se pač odleple na včerajšnjem treningu. Med postopkom sem tudi uspel srat sebe pa pol avta. Krati so pa tudi v skladišču pobirala gume, ker je Klaudija danes driftat na poligon. Ja. Mgla. Kje ti to moč mene snemaš? Oj, kaj se ti dogaja? Zgleda, kot da spil pozno po konci. Vedno, pa zgodno. Oj, je umem, da boš preživo dan, ker tvoja naloga je ful pomembna. Ne? Praviš, da Kyosha je life. Ja, sam ta blat pa čist nič. Evo, danes ni Gorana, ne? Zato je Nate tu, zato da rihta prijavnine. Kaj se dela? Filtri se mažijo. Zakaj? Ja, zaradi praha, čeprav ga danes ni, ne? Ja, nitrofiltri se morajo mazati, da pač ne leti prah skozi njih, ne? Damjan, ti si pripravljen na naslednji trening? Pripravljen na prvi naslednji trening, ja. To, evo, jaz pa sem tudi menjal... Jaz sem pa tudi menjal zobnik, pa olje v amortizerih, ker je bilo kar spenjeno in sem čutil, da je bil avto, namesto da bi bil v progi, je kar bil na progi, ne? Nima dobrega handlinga. Dobar tek. Hvala. Del štartnine na piknik prvenstvu je tudi to, da dobiš za jest, ne? Tako je, odlični čevap. Karbonski mostek je zlomilo. Uje, jaz sem sam slišal, nisem pa videl. Sodeč po kvalifikacijah, ne, drugi najhitrejši voznik danes. Ja, malo bo še treba. Bo, pol novi avto funkcionira že kar dobro. Dela, z prvo red super, ja. Resni posegi. Resni posegi. All in. Danes all in, če bo, bo še novo pa novo, ne. Ej, imamo pa da reči največji raster v boksu, ne. JQ je prodal nove harpunke v super soft verziji na srečo, ker je stara rajderca. Dobila lukno v vložku. Opa. Te gume nimajo zračnice, imajo pa pač vložke. In ta vložek daje gumi neko strukturno integriteto. In tu je vložek počel in je ratala guma čisto mehka. Tako da je na pospeševanju metalo avto. In v bistvu so te gume že itak za stran. Proga kaže znake obrabe. Treba je popraviti detajle, predvsem na predeljih, kjer je idealna linija. Tako smo meč konsonirali. Štark je uspel. Laš je danes en hitrejših voznikov, ne? Ki ga tega mesta si zasedil v kvalifikacijah. Mislim, da peta. Si zadovoljen z rezultatom? Ja, zelo. Ja, to, da vozim z Redi Torano avtomobilom, ki je četrt cene tekmovalnih, se je kar dobro išlo. Kak si pa ti zadovoljen? Jaz sem pa padel na deveto mesto v kvalifikacijah, tako da sem tudi z lahkoto ulovil A skupino. To je cilj vsakih kvalifikacij, da pač se prebijem v čim višjo skupino in to je A. Bi pa rad imel hitrejši tempo. To pa mislim, da mi bo tudi uspelo v finalnih vožnjah doseči z novimi gumami, pa malo drugačnim setupom z olji v dihih. Aha, si se kar lotil, to ja, mesta. Potem si šraupal cel lanč break. Ja, sem ja. A še na Mahej ali? Na trše, trše. Zadaj pun trše. Ja. Še en izmed voznikov, ki je danes uspel priti v A skupino, ne? Bravo.
štartaš iz desetega v A skupini zadnjega mesta. Ti si pa deveti, ne? Jaz sem pa deveti. Kakšna je taktika napada na hitrejše? Prekne devetega. Dobar. Daj ga meni, ga bom nesel ven. Ja nič ne, se vidimo kmalo. Ajde. Poglej sem meni še, so cifre? Ja, super, hvala. Štart je spel, štart je spel. Majži zapleti. Glavnica je ušla. Pazi voiceover, štart je uspel. Vozim avto z belo karoserijo. Saj se je izkazalo, da se bela barva vedno dobro vidi, tudi na poletnih dirkah, ko je v zraku ful prahu. Tempo v A skupini je hiter, vsi vozniki, razen prvih dveh, vozimo podobne čase. Najpomembnejša stvar prvih parih krogov na dirki je to, da ostaneš na vseh štirih kolesih. Samo na račun krešov ostalih voznikov sem se po dveh krogih prebil na tretje mesto. Po prvem krogu, prvi poražen Nejc, drugi Cirklaš, tretji Kemper Letine, četrti Štefejan Draž, peti Janković, šesti Barlic, sedmi Senčar, osmi Snej, deveti Bogataj in Orešnik deseti. Krok, drugi Cirklaš, tretji Janković Erik, razlika med drugo in tretjo vrščenim 8 sekund. Četrti se je Peter. Po nekaj krogih in mojih napakah me dohiti Peter Cej. Vozi nekoliko hitrejši tempo kot jaz. Moj model je skoraj 10 let starejši od njegovega in ne tehnika na modelu, niti moje znanje za komando ne uspe uloviti njegovega tempa. Janković, če ne boš stopil na gas, ne boš, to ni trik. Ta napaka v zadnjem vogalu je pa zapečatila moj padec iz tretjega na peto mesto, na katerem sem tudi končal prvo finalno vožnjo. Zadnjih nekaj sekund. Dirka se končala, dirka se končala. Prosim pobiralce, da ostanete na svojih mestih, dokler vsi ne uspelje svojega zadnjega kroga. Dirka traja do Zanke. Končal Ražen, končal Sepe, Dirk, Sej, Senčar, Barlič končali. Končal Bogataj. Ugan, Ugan. Ups. Počel Janković. Vsi končali. Kaj se zlomil? Prvo osovino. Tak, bomo pokazali. Vse, kar v miru za šraufe. Kažijo. Kaj misli se pa za leto? V bistvu sem salto naredil. Tako je ne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tam 9, 10 salt nekako. Napravi v stran, ke un tret. Opa, danes se vozi tudi nitro kategorijo. 1:8 bagi z nitro motori so premium kategorija, kar se tiče off-road modelarstva.
To so avtomobili z motorčki, ki laufajo na nitrometanol. To je enako gorivo, ko ga uporabljajo tudi Top Fuel Dragsteri. Motori se sučejo tudi čez 40 tisoč obratov, iz samo 4,5 kubičnega centimetra pa naredijo tudi več kot 3 konje. Kvalifikacije potekajo na enak način kot pri elektroavtomobilih, sama dirka pa traja med 30 in 40 minut. Vsakih 7 do 8 minut, odvisno od nastavitve motorja, pa morajo vozniki priti v bokse po gorivo. Tečejo sekunde. 5, 4, 3, start! Avražen taktično počakal na štarto. Dirka traja 20 minut. Dirkaški dan zaključujemo z dirko dvojk. To je v bistvu štafeta, kjer se ekipe po dva tekmovalca borijo za najhitrejši skupni čas oziroma največ prevožnih krogov. Ponavadi se dvojke žrebajo, tokrat smo si pa kar sami izbrali sotekmovalca. Zato je bila pa dirka dvojk čist divja, ker smo se seveda hitrejši nabrali skupaj in sta bila prva dva praktično neulovljiva, tista ta huda borba je bila pa za drugo, tretje in četrto mesto. Pazi krog, pazi krog. Pazi krog, pazi krog, hvala. Za sotekmovalcem Juretom, to je ta, ki vozi pisano karoserijo in rumen spoiler, sva dala vse od sebe in to je bilo na koncu dovolj za tretje mesto v dvojicah. To je rezultat, na katerega sva oba kar ponosna, zato ker sva v bistvu takoj za najhitrejšimi vozniki, ki so tudi v kvalifikacijah imeli nekoliko hitrejše čase kot midva. Letos se je piknik prvenstva udeležilo kar 51 različnih tekmovalcev. Slovenska offroad scena iz leta v leto raste in da to rast ohranimo, bi ob tej priliki rad povabil vse mlade in mlade po srcu, da pridete kdaj pogledati kako tekmo ali pa tudi na trening na lokalno dirkališče. Pa se mogoče navdušite na tem hobijem, ki obeta zvrhano mero adrenalina. Ja, bravo. Letošnji piknik prvenstva zaključujemo v Blatnem dolu z udeležbo kar 38 tekmovalcev. Med juniori je danes zmagal Mark. Najvišjo stopničko v splošni konkurenci elektroavtomobilov je pa kot ponavadi zasedel Nejc. Nejc je tudi prvak offroad piknik prvenstva, tako da čestitke njemu. Jaz sem pa zasedel šesto mesto, v prvenstvu pa peto.
To je rezultat, s katerim sem zadovoljen, sem pa siguren, da bo za ponovitev takšnega rezultata naslednjo leto potrebna nova šasija in precej več treninga. Hvala vsem tistim, ki ste prišli do sem. Ne pozabiti lajkati video in se subscribe-ati na kanal. Z vami sem bil Erik in se vidimo v naslednjem videu.